Ko danes bolnik z rakom dobi diagnozo, ta ni nujno več usodna, pravzaprav nasprotno. Rak je postal kronična bolezen, toda zdravljenje te bolezni lahko povzroči tudi neželene zaplete. Eni od njih so srčno-žilni. Res je, srčno-žilni zapleti so drugi najpogostejša oblika zapletov pri zdravljenju raka za sekundarnimi raki. Zato želimo če dalje več pozornosti posvetiti preprečevanju, zgodnjemu odkrivanju in pa zdravljenju teh zapletov, ko se že razvijajo. Po nekaterih raziskavah gre za 1-30% posameznikov, ki so imeli izkušnjo zdravljenja raka, razvijajo nek srčno-žilni zaplet, najpogosteje govorimo o srčnem popuščanju. Zdaj, ta številka je tako raznolika, ker so preučevali različne sheme zdravljenja in pa različne populacije bolnikov. Bolj ogrožene populacije bolnikov so zlasti tisti, ki že imajo srčno-žilno bolezen ali pa dejavnike tveganja za njo, se pravi sladkorno bolezen, holesterol, povišen krvni tlak, kajenje, telesna neaktivnost. In pri teh smo še posebej pozorni. Dve skupini so pa mlajši od 18 let in starejši od 65 let. Tako da pri zdravljenju raka oziroma pri posameznikih, ki imajo izkušnjo z zdravljenjem raka, svetujemo, da ko prebrodijo to izkušnjo, pomislijo tudi na srce.